Lep pozdrav v novi oddaji Puntar TV, ki bo tokrat tematsko nekoliko drugače obarvana. V četrtek popoldan je namreč v Novi Gorici potekala prva tiskovna konferenca pred blizujočim se zaključnim turnirjem pokala, ki bo konec prihodnjega tedna v Kobaridu. Tiskovke so se udeležili predstavnik gostitelja Oplasta Branko Vilišček, Puntar je zastopal trener Matej Kavčič, medtem ko je strani nogometne zveze Slovenije bil prisoten izvršni sekretar za futsal Stane Kokalj. Več v reportaži. Torej, lep pozdrav najprej vsem skupaj in hvala vsem tistim, predvsem predstavnikom sedme sile, ki ste se odzvali danes na povabilo na to tiskovno konferenco. Futsal, zaključek pokalnega tekmovanja je zagotovo eden izmed viškov, morda lahko celo rečemo največji višek futsal sezone. Zakaj? Zaradi tega, ker je po izkušnjah v zadnjih devetih sezonah, kolikor časa se igra zaključni del pokala, obiskanost medijev, tako gledalcev kot vsega ostalega, veliko večja kot v nekaterih finalnih bojih za naslov državnega prvaka, če izuzamemo že omenjeno rivalstvo med Tolminom in Kobaridom. Omenil sem že, da je to deveto izdanje zaključnega pokala štirih najboljših ekip. Leta 2003 oziroma sezono 2003-2004, ko se je to začelo, je komisija za mali nogomet malce skeptično sprejela to odločitev, pa mislim, da nikoli nikdar ni bilo nobenemu žal, da se je to potrdilo in da se to odvija še danes. Vsi veste, da je tekmovanje na sporedu 3. in 4., to se pravi soboto in nedeljo, 3. in 4. marca. V soboto, to se pravi prvi dan, se bo zadeve v glavnem odvijale v popoldanskem času. Zgodaj popoldne se bo začelo, bom rekel, mogoče prvi višek je ena revijalna tekma, predvidena od 16. ure dalje, na kateri boste tudi vi, predstavniki sedme sile, lahko pokazali, kako se znajdete na parketu. Zamislili smo se namreč eno tekmo med novinarji in pa bivšimi futsal reprezentanti Slovenije, okrepljenimi z predstavniki nogometne zveze. Potem pa sledita, mislim, da dva vrhunca, dve polfinalni tekmi, ki mislim, da v njih ni potrebe zgubljati 10, najprej ob 18. uri Oplast in pa Litija. In kasneje, to se pravi ob 20.30, še drugi derbi sosednjega Puntarja z Dobovcem. Ta dva polfinala bodo seveda dala dva finalista, med tekmami pa med vsemi temi premori in tako naprej pa mi pripravljamo nek program, predvsem namenjen obiskovalcem, se pravi gledalcem in drugim gostom. Potem pa seveda nedelja, tukaj ne gre pozabiti tisto, kar je letos novost, da se že v dopoldanskem praktičnem času od 11. ure dalje začenja tudi finale državnega prvenstva U15. Tudi ta dan bo bogat program in bo nekako se odvijal od tega zaključka državnega prvenstva U15 pa do finalne, do vrhunca, do finalne tekme, ki bo v nedeljo ob 18. Mogoče še 3-4 besede okrog priprav, bolj ali manj so zadeve v teku. Vsi veste, da je napovedan tudi televizijski prenos, neposredni prenos. Dvorana pač ima kapaciteto 500 gledalcev, mi smo prepričani, da bo razprodana, zato smo se tudi odločili, da bodo vstopnice v predprodaji. Odločili smo se tudi, da bo ponudba, bom rekel, kar omogočala vse tri variante, to se pravi nakup vstopnice posebej za prvi dan, posebej za drugi dan in pa tudi za oba dva dneva skupaj z nekoliko popusta. Priporočamo, da se, bom rekel, tisti, ki želi si zagotoviti mesto v dvorani, potrudi in čim prej, bom rekel, pride do teh vstopnic. Mi smo že imeli izkušnjo, da so ljudje ostali brez. Kot sem rekel, zelo smo zadovoljni, da je udeleženec zaključnega turnirja tudi Puntar. Še zmenom v tem trenutku je mogoče malo prezgodaj, da bi mislili samo na pokal, ampak imamo še zmenom zelo pomembno jutri prvenstveno tekmo. Kar se tekmovalnega naboja tiče, mi mogoče še zmenom nismo toliko usmerili na sam pokal. Kar se ostali stvari pa tiče, pa mislim, da v klubu se že pripravljamo, kako bomo pospremni ali pa pripravili čim več navijačev, da nas bo šlo spodbujati.
Tako da se strinjam s tem, kar je rekel Velišček, da bo prišlo ogromno tolmincev v Kobarid in mislim, da bo dejansko dvorana premehna za vse tiste, ki bi si želeli ogledati. Tako da jaz vas tudi prosim, da priskrbite sobnice prej, ne bo vam žal, ker mislim, da se bo v Kobaridu zgodilo, kako se včasih je bil čudež pri Kobaridu, mislim, da bo v takem tekmovalnem smislu se bo tudi leto zgodilo, tako da se splača priti v Kobaridu. Kdaj bo to sobnice prekladali? Stopnice se, so trenutno v tisku, mislim, da bodo v soboto šle ven, v neprodajne mesta. Ja. Koliko kart bo približno Tolminu, da ne vijak še punterja? Vsi vemo, da se karte v Tolminu kupujejo tudi strani koparicev in dovratno, tako da mislim, da bomo eno tretjino kart približno dali v Tolmin. Ne bomo pa zadev, bom rekel, peljali tako, da bi se nam zgodilo, da bi bila zadeva tako prebukirana, da bi ljudje ne morali noter. Mi bomo ga dali v prodajo dejansko samo 500 kart. Interes vseh nas, ne samo nogometne zveze, vseh nas, ki bomo v Kobaridu tiste dva dneva, je, da prispevamo k prepoznavnosti našega športa, torej futsala, tudi na televizijskih ekranih, da ne bo to izgledalo, da je šport, ki ne pozna fair playa oziroma spoštovanja nasprotnika in prav je, da, tako kot je rekel predstavnik Puntarja, da dejansko naredimo vse, da bo to res praznik slovenskega futsala in da nam bo morda s tem odprta še kakšna vrata več, morda do kakšne druge televizije oziroma do prisotnosti v medijih. Vabilo vsem gledalcem in seveda posebej tudi novinarjem, da pridete v Kobarid, da začutite to atmosfero in da kaj lepega napišete o futsalu in o dogodku. Ne?